si lo zdravnico, brateč, mo zapit. Bog naša nam ne žena, Bog živi v slovinski svet. Brate, vse, kar nas je, si na slaviče matere. Brate, vse, kar nas je, spoštovani članice in člani Slovenske demokratske stranke, gornice in gorniki, dragi prijatelji, dobrodošli v Bovcu na našem tradicionalnem spominskem gorniškem taboru dr. Henrika Tume. Letos obeležujemo že 25-letnico našega srečevanja v tej prelepi alpski dolini. Tako kot vsako leto smo tudi danes pripravili pester in zanimiv program srečanja. V prihodnjih dneh pa športnih izzivov poln program za pohodnike in planince, saj se bomo povzpeli na kar nekaj vršacev tu naokoli, med drugim seveda tudi na Triglav. Letošnji tabor smo še posebej težko pričakovali, saj so za nami naporni meseci priprav na volilno kampanjo in čas volilne kampanje. Sedaj je čas, da se nekoliko sprostimo. Zato na tem mestu poseben pozdrav in dobrodošlico namenjamo vsem, ki ste aktivno sodelovali v volilni kampanji, še posebej vsem članom volilnih štabov in kandidatom, ki so se v volilni kampanji borili za glasove in zmagali praktično v vseh volilnih okrajih v državi. Vsem še enkrat iskrena hvala. Danes so z nami tudi podpredsednika Slovenske demokratske stranke, gospa Jelka Godec in gospod dr. Milan Zver. Vodja poslanske skupine SDS in predsednik občinskega odbora SDS Bovec, gospod Danijel Krivec. Evropska poslanca ter dosedanji in seveda novi poslanci Slovenske demokratske stranke v Državnem zboru Republike Slovenije. In pa seveda predsednik Slovenske demokratske stranke, gospod Janez Janša. Da se nam je pridružila tudi njegova soproga, gospa Urška Bačovnik Janša z otroci. Nas veseli, da so z nami tudi gostje. Gospod dr. Anton Jeglič, častni predsednik Slovenskega gorniškega kluba Skala, dobitnik diamantnega priznanja, najvišjega priznanja Slovenske demokratske stranke za zasluge in promocijo vrednote SDS ter nesebično pomoč pri organizaciji in izvedbi naših srečanj tukaj v Lepeni.
gospa dr. Andreja Valič Zver, predsednica sveta Inštituta Jožeta Pučnika. In gospod Boštjan Kolarič, direktor Inštituta Jožeta Pučnika. Ter seveda župan občine Bovec, gospod Walter Mlekuž. Posebno smo veseli, da lahko danes pozdravimo tudi nove člane Slovenske demokratske stranke, ki so se nam pridružili v zadnjem mesecu. Danes jim bomo podelili tudi članske izkaznice. Na oder pa najprej vabim predsednika občinskega odbora SDS Bovec, poslanca Državnega zbora Republike Slovenije in vodjo poslanske skupine SDS v novem mandatu, gospoda Danijela Krivca. Lep pozdrav in dobrodošli v Bovcu na tradicionalnem srečanju. Hvala ponovno za tako veliko udeležbo, vidim, da kar nekaj ljudi še prihaja. Deževalo ne bo vsaj do 5. ure, tako da je poskrbljeno tudi, da bomo uživali. Kajti današnje srečanje je namenjeno prijateljskemu druženju in izmenjavi dobrih mnenj, vtisov in seveda nabiranje moči za naslednje izkušnje, ki so pred nami. V zadnjem letu jih je bilo veliko, ampak smo vse premagali in verjamem, da bomo tudi te v prihodnje, ki prihajajo pred nas. Lansko leto smo imeli kar nekaj zapletov z našimi kuharji. Učitali so nam, da nam kuha vojska, zato smo letos rekli, glede na to, da smo mednarodna stranka in uveljavljena v tem evropskem prostoru, bomo pač povabili neko prijateljsko sosedno državo, pa bomo videli, če bodo njihovega ministra po čem spraševali. Tako da nam dost pomagajo Italijani, kaj ti? Nekaj časa smo razmišljali, ampak Orbana oziroma Mađarov nismo upali povabiti, kar bi bilo kaj tudi. Tako da tisti, ki ste bolj nadahnjeni oziroma ki imate dar govora tudi v kakšnem tujem jeziku, boste lahko šli popasili na naše štante, ki so nam jih prijatelji iz Italije prepeljali, njihova civilna zaščita. Ostali boste šli pa k našim gasilcem, tako da bo še malo bolj pestro, kot je bilo ponavadi. Zdaj pa, če bo prav, bo nad nami poletela tudi naša zastava in se bo vsa zadeva tudi lepo začela. Mislim, da avion že leti, tako da vsem želim prijetno bivanje in uživajte v Bovcu in pridite seveda tudi kot turisti k nam. Hvala in Bog živi Slovenijo. Nas vsakič sprejme z velikim navdušenjem. V občini je čutiti povezanost in domoljubje. Zato sedaj na oder vabim župana občine Bovec, gospoda Walterja Mlekuža, da nas pozdravi. Spoštovani gospod predsednik Slovenske demokratske stranke, Janez Janša, poslanke in poslanci, člani in pa simpatizeri stranke, socialne demokratske stranke. Zelo sem vesel, da vas lahko pozdravim tu v Bovcu, v dolini, ki jo mi Bovčani imamo še kako radi. In to dokazujete tudi vi, ki se vsako leto radi vračate tu k nam. Zato že 4. leto zapored vas iz tega mesta pozdravim in vam želim dobrodošlico in verjamem, da bomo lahko tako tudi naprej. Iz tega mesta sem vam lani zaželel veliko uspeha na letošnjih volitvah. Sedaj pa izkoristim to priliko, da vam iz srca in iskreno čestitam za vaš izreden uspeh, ki ste ga dosegli na letošnjih volitvah. Seveda pa moram biti kot župan in kot mi Bovčani še izredno ponosni, da imamo zopet tudi mi poslanca v Državnem zboru človeka, ki je dosegel izreden rezultat. To pomeni,
To pomeni, da je človek, kateremu zaupamo in mu verjamemo. In jaz večkrat poudarjam, da je to človek, kateremu podam roko na vrh stene. Ker vem, da me ne bo izpustil. Če bova šla v prepad, bova šla oba. Zato sem izredno ponosen. Tak rezultat, kot ga je dosegel, kar dokazuje tudi to, da ga niso volili samo člani Slovenske demokratske stranke, ampak ga je širša bovška in tolminska javnost. In sem vsem tudi z tega mesta iskreno zahvaljujem, ker vemo, kaj pomeni imeti človeka v državnem zboru. Čeprav sva mi dva vsak druge stranke, ampak to je dokaz, da se da sodelovati. In vsi nam vedno dajejo bovec, poglejte bovec, župan ene stranke, poslanec druge, kako delujejo. Mi znamo. A je volja, da se to... Ja. Mi znamo in bomo to tudi naprej peljali. Zdaj pa še enkrat, lepo, imejte se danes tu v Bovcu, jaz sem ponosen in vesel za vsakega, ki pride tu in vsak je dobrodošel. Tako uživajte, imejte se lepo in naj bo ta čudovit dan danes še lepši in ponesite lepe in prijetne občutke iz našega kraja. Iz Bovca, ki ga imamo vsi radi. Hvala. V imenu soorganizatorja letnega tabora SDS Gorniškega kluba dr. Henrika Tume in Zveze slovenskih gorniških klubov Skala bo zbrane pozdravil dr. Anton Žunter, predsednik Gorniškega kluba Skala, član združenja VSO in član odbora 2014. Lep pozdrav v imenu slovenskih gornikov. Želim vam prijetne in ustvarjalne dni, ki so pred vami. Kadarkoli pridem v Soško dolino, me očara in presune njena lepota. Prepričan sem, da ste nad njo očarani in od nje začarani tudi vi. Kajti ni ga človeka pod soncem, ki bi v pogledu na Sočo in na gore nad njo lahko ostal ravnodušen. In ob tem se mi kar sami od sebe ponujajo Cankarjeve besede. Jaz, bratje, pa vem za domovino. Mi vsi jo slutimo. Teh besed Cankar ni napisal tjaven dan. Za vse večne čase jih je položil v srce svojemu narodu. In jaz jih danes berem v vaših očeh. Jaz, bratje, vem za domovino in neizmirno rad jo imam. Ostane pa vprašanje, kakšne slutnje me obhajajo, kadar pomislim na njo. Včasih so to zle slutnje, kot podobe iz morečih sanj. V situaciji, v kakršni se je znašel naš narod, ko se nam letno rodi 20 tisoč otrok, umre pa nas 25 tisoč, ko nas vsako leto zapusti nekaj tisoč mladih, ob tem pa število prebivalcev v Sloveniji narašča, so lahko zle slutne, tudi povsem realne. Beseda domovina se danes le redko sliši med ljudmi, kot da je nezaželjena in tisti, ki jo izgovarja, je deležen posmehljivih pogledov, če ne še česa hujšega. O meni večkrat rečejo, da sem nacionalist, ker se goreče zauzemam za svojo domovino. Zakaj je tako? Saj je vendar domovina naš dom. In tako kot Tone Pavček se sprašujem, koga ljubimo, ko ljubimo domovino?
Koga branimo, ko branimo domovino? Ne ljubimo sebe in ne branimo sebe. Ljubimo svoje bližnje in branimo, kar nam je sveto. In še nekaj. In še nekaj, dragi bratje, po krvi, po rodu in po prepričanju. Ne sramujte se in ne bojte se vzravnati pred multikulti levičarji, ki nas posiljujejo s tujimi kulturami in tujimi ljudmi. Skupaj branimo slovenstvo, kajti naša država je domovina Slovencev. K besedi sedaj vabim še generalnega sekretarja Slovenske demokratske stranke, gospoda Janeza Mežana. Spoštovane članice in člani Slovenske demokratske stranke, vesel in ponosen sem, da lahko vas pred tako, v tako veliki množici pozdravim in vam zaželim kar najlepši dan, ki ga bomo danes preživeli tukaj. Še posebej lep pozdrav je namenjen novim članicam in članom, ki bodo danes, saj nekateri od teh, dobili tudi članske izkaznice. Povedati moram, da smo v zadnjih treh mesecih in pol dobili na dan približno v povprečju 15 novih učlanitev, članic in članov. Če to seštejem, od trenutka, ko smo poslali prvo v gospodinstvo, prvi posvet z volivci, imamo, to se pravi, 3 mesece, imamo več, daleč več kot 1000 novih članov in članic. Ali skupaj, ta trenutek več kot 20 000 članov in članic in simpatizerjev. Vsi vi ste seveda tisti, ki ste moč, ki ste energija, ki ste znanje in ker se letos že temeljito kar nekaj časa pripravljamo na zadnji izziv v letošnjem letu, na lokalne volitve, upam, ali pa mogoče niti ne, da ne bodo še prej državnozborske, vas že sedaj vabim, da vso to svojo energijo, vse to svoje znanje usmerite v lokalne volitve, v sestavo list, kamor vas prosim, da daste ljudi, prave ljudi, take ljudi, ki bodo izvoljeni in ki bodo naprej kreirali življenje v lokalnih skupnosti. Verjamem, da ste to sposobni, in marsikje ste to že naredili. Ker je danes poseben dan, dan pogovorov, dan izmenjave mnenj, dan veselja, ne bi razpravljali več o takih resnih stvarih, kot so volitve, zato vam naj za konec zaželim samo še to, imejte se in imejmo se lepo še ves dan, kar bo tukaj. Da se imamo lahko lepo, si Slovenci življenja brez glasbe ne znamo predstavljati. Na oder vabim ansambel Kolovrat. No, lep pozdrav tudi v imenu skupine Kolovrat Kamno. Zdaj, ko smo hoteli v lepi bovški občini, smo izbrali, da vam zaigramo za to prireditev eno bovško z bovškega konca. Tako da bote malo še v pesmi slišali, kako bovec zgleda na splošno v naravi in v pesmi. Jugasta težka je cesta do nas, po njej pa se pride prelipo gorsko vas, zelen.
ponosen, mož je klen, kadar braniti je častin pravde, narodu in jeziku svojemu. To so besede pisatelja in jezikoslovca Frana Levstika, velikega Slovenca in politika, ki je do zadnjega ostal zvest načelu, ki ga je zapisal v Tugomerju. Temu načelu ostaja zvest tudi naš predsednik. Poleg jeklene vztrajnosti v uresničevanju pozitivnih političnih ciljev, ga odlikuje tudi srčna navezanost in zavezanost narodu ter skrb za zdravo rast in obstoj slovenske domovine. Gospe in gospodje, v čast mi je, da lahko na oder povabim predsednika Slovenske demokratske stranke, gospoda Janeza Janšo. Dragi prijatelji, dan. Ko smo se lansko leto zbrali tukaj, vidim mnogo obrazov, ki se srečujemo vsako leto. Sem vam dejal, da je pred nami leto, v katerem bo kar nekaj preizkušen, tudi vsaj dvoje volitev, in dejal se vam, da nameravamo na volitvah državni zbor zmagati. To se je zgodilo. Slovenska demokratska stranka je na zadnjih volitvah v državni zbor zmagala v 75 od 88 volilnih okrajev. In zmagali smo z veliko razliko. Veliko razliko, da ko smo pritekli v cilj, tisti, ki so bili drugi in tretji, sploh še nismo videli za nami. Teda, ne razburajte se, če danes novinari prvič po katerihkoli volitvah striktno pišejo relativni zmagovalci. Imamo volilni sistem, ki doslej še nikoli ni dal absolutnega zmagovalca. Se pravi, vedno smo imeli relativne zmagovalce, samo vedno se je pisalo brez pridevnika. Zdaj se piše to s pridevnikom. Nič hudega, tehnično gledano smo relativni zmagovalci. Imamo pa seveda poleg relativnih zmagovalcev po teh volitvah tudi absolutne poražence. In ti absolutni poraženci so tri stranke dosedanje vladajoče koalicije. Vsi trije skupaj niso dobili toliko glasov kot mi. Kljub temu zdaj ravno te tri stranke aktivno vsak dan sestavljajo novo vlado. Torej, medijska srednja, ki to spremlja in navija za to, da bi stara vlada postala tudi nova z nekimi dodatki, nikoli ne napiše, da gre za absolutne poražence, ki sestavljajo vlado. Tako pa imamo mi kak pogovor s potencialnimi koalicijskimi partnerji, pa pravijo, relativni zmagovalci niso uspeli. Ne? Tako da, živimo v nekem času, kjer je na delu spet poskus, da se pozdravimo zastavo zmage, ki leti nad nami. Torej, spet smo v nekem povolilnem času, ko se skuša v tistem drugem delu, ki je pomemben seveda tudi v proporcionalnem volilnem sistemu za oblikovanje izvršne oblasti,
ne samo zobiti voljo volivcev, če le možno, ampak ko se skuša tudi pojmom dati nov pomen. Ne, tisto, kar je bilo včeraj belo, ne bilo danes črno in obratno in trud v to smer je neizmeren. Zato, da na koncu, ko bi poteklo nekaj mesecev, pravzaprav ljudje ne bi že niti več vedeli, kdo je zmagal, kdo je zgubil, kaj so sploh volili, tako da je Slovenija neka velika posebnost po tem, kako se to stalno poskuša potvarjati in predelovati in manipulirati. Se pa to seveda ne dogaja prvič, Slovenska demokratska stranka je na to odporna. Vemo, kaj je zrno in kaj so pleve. In zaradi tega se nikoli ne bomo izneverili tistemu pravilu, ki ga je v stranki že na samem začetku skoval dr. Jože Pučnik, to je, da nam gre za stvar. Nam ne gre za oblast, nam gre za stvar. Oblast je za nas inštrument. Oblast je za nas orodje, inštrument za to, da delamo za dobro Slovenije, kadar je to možno. Za nas oblast ni delitev funkcij, pa stolčkov, pa prepir okrog tega, ali bo vladi 20, 22, 18 ministrskih mest in tekmovanje v inovacijah, kakšno ministrstvo bi še ustanovili za to, da bodo vsi zadovoljni. Torej, naš cilj je sestaviti učinkovito vlado, vlado, ki bo sposobna delati za dobro Slovenije, cele Slovenije, ne vseh delov, ne samo centra in pač tistih, ki so vedno korak bližje k rešitvam in k denarju in tako naprej. In če nam to ne bo uspelo, no še malo počakali, ne bo treba dolgo. Ne? Tako da, kakih velikih dilem. Takih velikih dilem v Slovenski demokratski stranki glede ravnanja v prihodnje ni. Naredili bomo vse, kar je v naši moči za to, da Slovenija dobi in to čim prej, kolikor lahko na to vplivamo. Vlado, ki bo Slovenijo postavila na prvo mesto, ki bo delala v dobro Slovenije, ki bo odgovorna tudi do našega sosedstva in Evropske unije in NATO, do vseh teh povezav, v katerih smo, nobeno teh ne postavljam pod vprašaj kot nekateri drugi, ki zdaj se stavljajo koalicijo. Vemo, kaj so plusi, kaj so minusi, vemo, zakaj smo glasovali na referendumih, tako za samostojno Slovenijo, kot tudi za Evropsko unijo in Zvezo NATO. Vemo, kaj so prednosti in slabosti. Evropsko unijo smo tudi vodili v mandatu 2004-2008. V mandatu, ki se je praktično že začel, bo Slovenija ponovno na čelu Evropske unije. Ne predstavljam si, kako bi jo vodili tisti, ki ne znajo našteti niti držav članic. Slovenska demokratska stranka je na te izzive pripravljena. Vemo tudi, da v tem povolilnem času pri tistih, ki skušajo z ozadje vplivati na to, da se sestavi ne vem kakšna levo-leva koalicija, mesečna koalicija, koalicija, kakršnakoli, samo da Slovenske demokratske stranke kot, rekel, absolutno prve stranke na zadnjih volitvah ne bilo zraven. Skratka, tisti, ki se iz ozadja trudijo, da bi Slovenija dobila neučinkovito obladovano izvršilno oblast in vlado, pravzaprav oblast že imajo. Vse v tem mandatu, ki je praktično menil, se ni vladala vlada. Ne. Vlada je pač dajala neko fasado temu, kar se je dogajalo. Vlada je seveda na to tudi pristajala. Nekateri tam so vedeli, zakaj se gre, drugi so bili pač ministri, ne vede. Stvar se je dogajala tako, kot se je dogajala že mnogokrat doslej v Sloveniji, ko je
vlado imela v rokah tako imenovana levica. So bile boljše in slabše tudi leve vlade, ampak to, kar je bilo na zadnje, pravzaprav vlada ni bila. Se pravi, tisti, ki skušajo sestaviti nekaj podobnega za prihodnje, ne sestavljajo oblasti, ker pač oblasti imajo, sestavljajo novo Potemkinovo vas, neko novo kritje za to, da bo vse tako, kot je bilo doslej in seveda, če do tega poteče pač nekaj mesecev, to njih nič ne skrbi še bolje. Ne? Zdaj ni noben odgovoren, vlada, zdaj, ko je treba narediti neko potezo, ki je, ali pa ko je na dnevnem redu neka poteza, kot je recimo tožba proti sosednji državi, za kar vlada nima, vlada, ki je odstopila, vlada, ki ne ima v tem novem državnem zboru manj glasov, recimo kot naša stranka, ne, se pravi, vsi skupaj imajo manj kot četrtino glasov, ampak oni se odločijo, sosedna država bomo tožili, ne vejo pa, kaj se bo zgodilo, ko bo sodba. Pravijo, takrat pa nas ne bo več, ne, osebno, to bo pa to pač nekdo drug. Poglejte, zato so pristojni za ureditev situacije na enem samem oddelku Ljubljanskega kliničnega centra, pa niso pristojni. Pridejo pa v državni zbor, če se treba je sprejeti nek zakon, ki je bil katastrofa sama zase, kar se zdaj vidi, ampak za to pa niso pristojni. To je seveda slovenska javnost to na nek način tiho trpeče sprejema, kjer pač tisti, ki to vsak dan preko teh osrednjih televizij lansirajo ljudem, tega pač ne prikazujejo tako, kot je, kot se dejansko dogaja. Pa le so malo dopustili za in tako naprej. Skratka, tistim, ki si iz ozadja želijo še naprej neke neučinkovite vlade, ki bo fasada za dejansko vladanje interesnih skupin, lobijev in omrežij, tisti nima nobenih problemov, tudi če sestavljanje vlade traja mesece, ne? Kot je že včasih v Sloveniji. Njih ne zanimajo čakalne vrste, njih ne zanimajo kritične situacije v slovenskem zdravstvu, njih ne zanimajo problemi, ki se kopičijo zaradi tega, ker je Slovenija de facto preveč centralizirana država, njih ne zanima to, da ne vem, tisti, ki ste šli v Bovec iz različnih smeri, ste videli, da ste čakali v vrstah, odstranjuje cestninske postaje, ki mora biti odstranjene leta 2008. In to sred sezone, skratka, ampak tisti, ki z ozadje vladajo, tisti to ne zanima, ne, oni ne čakajo v teh vrstah, vsaj v glavnem, ne, ne nosijo nobene odgovornosti, ne, niso podpisani pod tem, ne, zato so zainteresirani, da je tudi v prihodnje tako. Glede, te stvari je pač treba videti, ne, če hočemo dejansko ravnati razumno, dobro za Slovenijo, dobro tudi za Slovensko demokratsko stranko, ker bo pač v prihodnosti nekaj takšnih odločitev potrebno sprejeti. To, kar je postalo jasno po tako imenovanem prvem krogu oblikovanja vlade, ne, je bilo nam jasno že, ne vem, meni že pred volitvami, ne, ko so šla ženo z volišča, so me tam spraševali, kaj bo danes. Rekel sem, pač volitve bodo in naredili bomo prvi korak. In prvi korak smo naredili. Ne, vedeli smo, da zaradi volilnega sistema, vsega tega, kar se je dogajalo, pač na volitvah v takšnem proporcionalnem sistemu, kot ga imamo, ni možno dobiti 51%. Se pravi, sledil bo drug korak, tretji korak, zdaj, če bo v drugem koraku, lahko se stavlja učinkovito razvojno vlado, ki bo presegla pač vse te dileme, ki so se v Sloveniji nakopičile v skoraj zadnjih treh desetletjih, nekatere pa so podedovane še odprej, potem bomo to storili. Ampak postalo je jasno, da bomo to lahko storili šele potem, če, ko bodo izčrpane vse možnosti, da se oblikuje neka podobna vlada, kot je bila doslej. Naredili bodo vse, da se to naredili.
pa ne glede to, kako bodo to imenovali, portugalski model, sudanski model, ne vem, karkoli bodo še izumili. Samo da se nič ne bi spremenilo. Samo zato, da bi vi še vedno plačevali za storitve 30% več, da bi se njihovi žepi polnili in da ne bi za nič odgovorni. Vse bodo storili za to, da bi bilo še naprej tako. Mi bomo pa storili vse, da temu ne bilo tako. In čas teh korakov, ko bo možno vse ali pa delo tega storiti, se pač bliža. V roku, preko v roku enega leta bodo vsaj še lokalne volitve, glede, te so skoraj ravno tako pomembne kot državnozborske. Stranka, ki nima korenine, tam, kjer živimo, v občinah, v krajnih skupnostih, v vseh, tam, kjer se stvari dogajajo, kjer je treba reševati dnevne probleme, tam, kjer so marsikje, kot v Bovcu, tukaj, o čem je prej gospod župan govoril, že zdavno je presegli neke razlike, ideološke razlike in sodelujo, ko je treba nekaj skupaj narediti za kraj. Glejte, teh bojišč bo na lokalnih volitvah novembra letos 212. Torej ne bo treba zmagati na enih volitvah, na 212 front bo. Poznate vsi, veste, kakšne so razmere, so zelo različne od občine do občine, torej čaka nas veliko naporov. Če bo treba temu dodati napore za nove predčasne volitve, jih bomo pač dodali. Slovenska demokratska stranka je to sposobna. Kličemo nove volitve, rekel sem že prej, da bomo naredili vse, da se sestavi stabilna vlada. Ne vidimo pa rešitev v tem, da se nadaljuje vlada, kot je bila doslej. Bistveno boljša alternativa temu so nove volitve. Jaz mislim, da je to tudi večinsko prepričanje v Sloveniji. Skratka, ne delamo na tem, sem, če se bodo nove volitve zgodile. Tudi na teh volitvah nameravamo zmagati in to še z večjo razliko. Torej, več kot dovolj razlogov je, da v teh dneh in tednih, ki so pred nami, naberemo čim več novih, svežih moči. To, kar je prej generalni sekretar govoril tukaj o tem, koliko novih članic in članov se nam je pridružilo v zadnjih tednih in mesecih, je poleg rezultatov volitev daleč najlepša novica za nas. Slovenska demokratska stranka raste in se krepi, kot se ni od leta 1996 naprej. Torej, nekaj se je zgodilo, sicer precej, rekel, pasivni zavesti naših rojakov v odnosu do tistega stavka slovenskega pesnika, ki pravi, ne to, kar mož mora storiti, je dolžan, mož je storiti to, kar more. Ne? In nek premik v to smer se pač dogaja. Ne? In zaradi tega danes tukaj še posebej pozdravljam se tiste, ki boste danes prejeli naše članske izkaznice. Mnogo več svežih moči je prišlo v stranko, kot bomo danes podelili novih izkazov, ker vsi pač ne morejo priti na to prireditev. In pred tremi tedni mislim, da smo imeli množični sprejem več 100 novih članov. Vidim nekatere, ki ste takrat prišli v naše vrste, bi je to po 20 letih, mislim, da najbolj množični sprejem. Torej, Slovenska demokratska stranka na te izzive pripravljena. Vemo tudi, oziroma bolje rečeno, vi ste tisti, ki natančno veste, kje so še rezerve. Zmagali smo v 75 okrajih, vseh je 88. Se pravi, še marsikaj se da narediti. Srečeval sem po dneh in tednih, po volitvah kolegice in kolege, ki so rekli,
je škoda, da je že konc, ne, mi smo še načrte, kako pač našo kampanjo še malo potegniti, kako še prepričati ljudi, končno se je odprlo, šlo je, ljudje so pripravljeni poslušati, sprejemati argumente, dogaja se nekaj, kar se prej ni dogajalo. Torej, mi smo na ta čas pripravljeni, odpočijte se, poveselite se, razmišljajte o tem, kaj lahko vse skupaj naredimo jeseni. Tudi danes bo vreme še nekaj časa zdržalo, tako da ne, bo to tako še naprej prijetno druženje, kakršnega si vsi želimo. Zahvaljujem se tudi poslanskemu kolegu Danielu in odboru, ki ga vodi tukaj v Bovcu za priprave. Za vse napore, ki so bili vloženi za to, da je naše druženje prijetno in logistično oskrbovano. Letos se moramo poleg slovenskim gasilcem zahvaliti tudi italijanski civilni zaščiti. Zdaj, lani smo, kot je delno spomnil to že Daniel, potem, ko smo zaključili naše druženje na tem taboru, lahko prebirali in poslušali, mislim, da dva tedna po nekaterih slovenskih medijih o tem, ali je slovenska vojska kuhala za Slovensko demokratsko stranko. A si predstavljate ta zločin, a? Da bi slovenska vojska kuhala za slovensko stranko? A? Kot da ne živimo v isti državi. Jaz upam, da bodo tisti, ki so to lani pisali, leto zadovoljni, bodo pisali, da je italijanska civilna zaščita kuhala za slovensko demokratsko stranko. Končno smo pa v Evropski uniji, ne? No, poleg tega pa ne lani, ne prej, ne letos, ne kadarkoli v prihodnje. To pač ne bodo neke usluge in korupcije in tako naprej. To so storitve, ki jih mi najamemo in plačamo. Tako da. In zdaj, s tem se vedno dela probleme, ne? Zdaj, ko pa so razne druge fešte na državne stroške, ker gredo milijoni, je pa to vse v redu. Evo to vse vredo. Torej, to je pač zgodba o teh dvojnih merilih, ki jim je treba vse počasi, če ni možno hitro narediti konec. In jaz mislim, da pač prihajajo leta, ko po naših druženjih takšnih in podobnih neumnosti ne bomo več prebirali in poslušali. Torej, še enkrat hvala domačinom za trud, ki je vložen to, da se imamo danes lepo. Želim vsem še naprej prijetno druženje. Hvala, ker smo prijatelji. Bog živi Slovenijo.